Evangelij po Matevžu, 6. poglavje. Pazite, da ne boste izkazovali svoje pravičnosti pred ljudmi, da bi vas oni videli, sicer nimate plačila pri svojem očetu, ki je v nebesih. Kadar torej daješ miloščino, ne trobi pred seboj, kakor delajo hinavci po shodnicah in po ulicah, da jih hvalijo ljudje. Resnično vam pravim, prijeli so svoje plačilo. Ti pa, kadar daješ miloščino, naj ne ve tvoja levica, kaj dela tvoja desnica, da bo tvoja miloščina na skrivnem in tvoj oče, ki vidi na skrivnem, ti povrne. In kadar molite, ne bodite kakor hinavci, kajti oni radi po shodnicah in po uličnih vogalih stoječ molijo, da se kažejo ljudem. Resnično vam pravim, prijeli so svoje plačilo. Ti pa, kadar moliš, pojdi v svojo izbo in zapri duri ter moli k svojemu očetu, ki je na skrivnem. In tvoj oče, ki vidi na skrivnem, ti povrne. Kadar pa molite, ne blebetajte kakor pogani, kajti oni mislijo, da bodo uslišani zaradi svojih obilnih besed. Ne delajte se torej njim enakih, kajti vaš oče ve, česa vam je treba, preden ga vi prosite. Vi torej molite takole: Naš oče, ki si v nebesih, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi tvoje kraljestvo. Zgodi se tvoja volja, kakor v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh. In odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upelji nas v skušnjavo, temveč reši nas zlega. Ker tvoje je kraljestvo in moč in slava na vekomaj. Amen. Kajti če odpustite ljudem njihove pregreške, odpusti tudi vam vaš nebeški oče. Če pa ne odpustite ljudem njihovih pregreškov, tudi vaš oče ne odpusti vaših pregreh. Kadar se pa postite, ne delajte se žalostnih kakor hinavci. Kazijo namreč svoje obraze, da pokažejo ljudem, da se postijo. Resnično vam pravim, prijeli so svoje plačilo. Ti pa si, kadar se postiš, pomazili glavo in umij obraz, da te ne bodo videli ljudje, da se postiš, temveč tvoj oče, ki je na skrivnem, in tvoj oče, ki vidi na skrivnem, ti povrne. Ne nabirajte si zakladov na zemlji, kjer mol in rja razjedata in kjer tatovi spodkopavajo in kradejo, temveč nabirajte si zaklade v nebesih, kjer ne mol ne rja ne razjedata in kjer tatovi ne spodkopavajo in ne kradejo. Kajti kjer je tvoj zaklad, tam bo tudi tvoje srce. Svetilo telesu je oko. Če je torej tvoje oko zdravo, bo svetlo vse tvoje telo. Če je pa tvoje oko pokvarjeno, bo temno vse tvoje telo. Če je torej luč, ki je v tebi, tema, kolikšna je ta tema? Nihče ne more dvema gospodoma služiti, ker ali bo enega mrzil in drugega ljubil, ali bo enemu dan in bo drugega zaničeval. Ne morete služiti Bogu in mamonu. Zato vam pravim, ne skrbite za svoje življenje, kaj boste jedli in kaj boste pili, tudi ne za svoje telo, kaj boste oblekli. Mar ni življenje več kakor hrana in telo več kakor obleka? Poglejte ptice pod nebom. Ne sejajo in ne žanjajo in tudi ne spravljajo užitnice, a vaš nebeški oče jih preživlja. Mar niste vi veliko več od njih? Kdo izmed vas pa more svojo skrbjo v svoji postavi primakniti en komolec? In za obleko čemu skrbite? Poglejte lilije na polju, kako rastejo. Ne trudijo se in ne predejo. Pravim vam pa, da se tudi Salomon v vsej svoji slavi ni oblekel kakor ena teh. Če pa travo na polju, ki danes stoji in jo jutri vržejo v peč, Bog tako oblači, mar ne bo mnogo bolj vas, maloverni? Ne skrbite torej in ne govorite, kaj bomo jedli, ali kaj bomo pili, ali kaj bomo oblekli.
kaj ti vse to iščejo pogani, saj vaš nebeški oče ve, da vse to potrebujete. Ampak iščite najprej Božje kraljestvo in njegovo pravičnost in vse to vam bo pridano. Ne skrbite torej za jutri, kaj ti jutrišnji dan bo skrbel sam zase. Dosti ima vsak dan svojega zla.